su lepi, kako se svetijo, kako morajo biti sladka jedrca. Joj, ne morem več čakati, komaj sproti požiram sline. Tega le bom. No. Tega le? Saj. Au! Au! Ja, kaj pa je? Au! Ej. Kako me je zabolel zob. Kaj me pa to pomeni? Če nočeš, pa kdo pravi, da noče? Lešnik. Lešnik praviš? Ja, če bi mi hotela prigrizniti lešnik, a veš, ker mene boli zob, a veš, ker sem si ga zlomila, veš? Njema, ima še kakšne zlomila. Ampak saj si ga pojedla. Jo. Požala. Požala si, moj lešnik. D, doktor Detel, zobni zdravnik. Ja. Moji veli zobki, moji veli zobki, se kar sami smejejo. Veš, kdo je najbolj krajžen? Doktor to ve, kdo? Tisti, ki ga je najbolj strah, pa ta strah premaga. To malo pobrusili. Brusili. Tule je zobni kamen očistili. Tam. Zvezdico naredili. Zvezdico. Daj ti pa še odlomljeni zob nazaj prilepiš. Ne, nič ne bo bolelo. Ti si tudi prava junakinja, se premiška. No, no, pošlo. Moji veli zobki, moji veli zobki,